Me je sprašal, zakaj to delam? Vem, da je ful nevarno. Tudi ne tega poskušati doma, please. Vi so tudi doma, ne. Pač kjerkoli, nikjer. Ja, vem, tako že en teden, dva, skoraj dva tedna že nič nisem objavil, oziroma vsaj ne, nič objavil za moj kanal. Tis film, ki ste ga videl, to je bilo narejeno za en natečaj in sicer književnost na filmu. V glavnem, da povem še par stvari o temu filmu. To je um, kaj sem ga enkrat omenil v enemu videu malo prej, kaj sem rekel, da se mora naučiti tekst za scenarij. In kaj sem prišel tja na prvi dan snemanja, sem rekel, sej, lahko jaz snemam tiste prizore, v katerih ne gram, pa lahko tudi edit tam, ker znam osnove. In so rekel ja in tako sem pristal tam, kaj sem. Tam, ki nisem objavljal nič skoraj dva tedna. Ne, brez zamere. Vem, da je ključ do uspeha na YouTubeu konstantno objavljanje in nočem tega spustiti. Sam ta teden, to je tako zgleda. Vsak dan po pouku smo šli snemat, največkrat v Tivoli, enkrat celo Moravče, ta zadnji prizor, če ste gledali film seveda. In potem, kaj smo končali, sem moral priti domov, se veste, koliko časa se vozim domov, ker sem iz Moravče. In sem prišel domov, sem edit tudi do, ne vem, desetih, enajstih, enkrat tudi do enih po noč. Kogarkol, uspel nam je, ni tako slabo ratel, dejansko je to najboljši film, kar sem jih kdaj naredil, oziroma pri tistih, kaj sem sodeloval. Ni tako dober, kaj bi lahko bil, priznam. V bistvu se da videti, če ste ga pogledali, ampak okej. Razen tega pa bilo je res pozitivno doživetje. Ker kaj tako pomisliš, koliko enih ljudi sodeloval, pa koliko enih ljudi mora sodelovati med sabo, da res rata nekaj velizga. Ne rečem, da je to veliko, ampak je bil pa princip enak, kaj v profesionalnih vodah. Ker so pa v Sloveniji dost boge, ampak pustimo podrobnosti. V glavnem upam, da bo ta film prišel vsaj na državno tekmovanje, čeprav glede na to, kaj so drugi delali, mislim, da bo, ker je nadpoprečno dober. Ne rečem, da je odličen, ampak je nadpoprečno dober. Ok, dost o temu filmu. Če si ga hočete ogledati, imate link dol. Razen tega pa se je zgodil nekaj, ne, ful pomembnega, čeprav mislim, da bi moral biti bolj vesel za to, kaj sem. Ampak v glavnem, končno, po enemu mesecu, pa kakšnem tednu, smo prišli do 100 naročnikov. V bistvu ja, kakor sem rekel, ni mi nekaj wow, ker kaj, 100. 100 ni nič takšnega, mislim, glede na to, kaj imajo drugi. Že v Sloveniji imajo ni tako pod nad 10 tisoč subscriberjev. Ampak vsem bi pa rad pokazal, koliko je dejansko 100 ljudi. 109, če smo natančni. Čeprav ja, tudi do 100 smo prišli par dni nazaj, ampak sem bil ful zmatren, sem si vzel malo pauze s snemanjem in editanjem in z vsemi temi stvarmi. V glavnem rabimo mizo ali pa nekaj ploščatega. In nimam pojma, kje bi to dobil, ker v tem prostoru ni ničesar podobnega mizi. Miza. Tele, eno nem se, da besedno, sem dobil včeraj na informativi, če kdo ve, kaj je to. To je en dogodek, ki se je zgodil na gospodarskem razstavišču v Ljubljani in sicer tja pridejo različni predstavniki faksov, fakultet in predstavljajo pač te šole, ki hodijo. Itak, da tudi gimnazija pa srednja šola, ampak očitno me to glih ne zanima, ker sem kar zadovoljen svojo izbiro.
Zdaj bi rad pokazal, koliko dejansko 100 naročnikov pomeni. Upam, da jih bo dost. Sem vedel. Ej, prav vedel sem, da mi bojo prav prišli. In o moj bog, tok malo je manjkal, da jih ne bi včeraj dobil. Čeprav ja vem. Vem, da sem jih prej malo pojedel, ampak itak sem jo mislil, da imam še te, kaj je pa v vsaki vrečki 11, tole čist kol. Vem, da je slaba svetloba, ampak res bi se vam zahvalil. Čist za vsa zgod vas, ki je tako, ki je vsak bonbon tukaj dober. Sem tudi hvaležen vsakmu, da pod vas, ki se je naročil na moj kanal, da obstaja. Okej, to je bilo ful bedno povedano, ampak vse razumete, kaj sem hotel povedati. V glavnem, da povem še ene par update-ov. Mogoče se spomnite v prejšnjem vlogu, ki sem razbil svojega iPhone-a. Kar sem hotel povedati, rekel sem, da grem v Ameriko. Ne bom šel v Ameriko. Zaradi tega, ker dolga zgodba v glavnem. Mislim, da bom kdaj drugič povedal, če bo treba. Ampak gre za to, da preprosto sem je nabral preveč stvari in ne bi jih mogel izpolniti. Za zimske počitnice grem smučat z Donom in njegovo družino na Kronplatz, če kdo ve, kje je to. To je tako kar dosti znano smučišče v Italiji, ko mi čakam. Ampak jaz smo že tukaj s temi smučkami, ki jih bom moral dati naplusati, ker so že malo boge. Razen tega pa res, ne vem. Hvala še enkrat, tudi hvala za ogled in pa se vidimo v naslednjem videu. Pff.